hvala za to izjemno zanimivo predavanje. Sedaj pa dajem besedo profesorju dr. Igorju Grdini, predavatelju na programu Kulturna zgodovina, sicer pa izjemnemu poznavalcu širokega zgodovine. Tako da danes nam bo pa govoril o tem, kaj je videl cesarski diplomat Peter Bonomov. Jaz sem si zastavil zelo konkretno vprašanje. Kdo je bil prvi človek z našega okolja, ki je videl kakšno Leonardovo sliko? In če je mogoče določiti, kaj je pomenil ta pogled, ali je imel kakšne posledice? Seveda je do neke mere anahronistično se spraševati kakšnih, kaj se vem, Stendhalovih sindromih, ne, ker je pač to pojav poznejše dobe, ampak Tavčar je opisal popolnoma identičen pojav tem leta 1920. Preselili se bomo seveda v to obdobje, kar je moj soimenjak ga omenil, to se pravi milansko obdobje, tukaj je pač lahko prišlo do prvega pogleda človeka, ki je govoril tudi slovensko, torej Petra Bonoma, na katero od Leonardovih slik bom poskušal temeljiti, zakaj je verjetno res kaj od tega videl. Zdaj, čisto za uvod je treba reči še to, da je bil med Italijo in seveda temu, o čemer se v zgodovinopisju reče potem Casa Austria oziroma Haus Österreich. To je konglomerat avstrijskih dednih dežel, to ni več samo dinastija. Na kar velika pregrada zaradi različnih vojn, torej Serenissima je 1420 sesula Ulejski patriarhat, razen čisto vzhodnega dela, ki je Goriška grofija, ne, ki je pa se takrat izločil in je potem dejansko delil usodo dežel oziroma te avstrijske hiše. Da so bili odnosi napeti, oziroma da je bil tukaj nek pravzaprav velikanski zid, dokazuje pač dejstvo, da je Serenissima leta 1508 Maximiliano I. preprečila, da bi bil kronan v Rimu, ne, kar je njegov oče Friderik III. Še lahko bil. No, in takšno ravnanje Republike svetega Marka dokazuje, da se pobrežna italijanska politika Maximiliana I. zdela perspektivna tudi tekmicem avstrijske hiše, ker so Habsburžani na načelom omotile francoske ekspanzionistične težnje je imel na Apeninskem polotoku zaveznike že iz naslova nasprotovanja Karlu VIII. In Ludviku XII. Torej, Francija je ravno takrat posegala v Italijo in njej je lažje uspevalo, torej Karel VIII. Je dejansko izvršil dovolj uspešno invazijo in se polastil dobršnega dela Italije. Maximilian I. je v koncu 15. stoletja pri teh svojih manevrih, torej, ki je poskušal postaviti novo Francozom, južno od Alp stavi predvsem na zveze z milanskim vojvodom Ludovico Marijo Sforzo, ki so mu pravili Il Moro. Posebej pomembna vloga je bila tedaj namenjena Petru Bonomu, ki se je kot diplomat Habsburškega dvora v letih 1497-1500 kar šestkrat mudil pri tem lombardskem potentatu, zelo glasnem pravzaprav in tudi zelo samozavesten. Ne? Recimo je še leta 1496, to se pravi 4 leta, preden se njegova oblast zlomi, je recimo dejal, ne, še, torej, da papež Aleksander VI, ne, to se pravi Borgijec, njegov kaplan, cesar Maximilian, njegov kondotiere, Benetke, njegov komornik in francoski kralj, njegov kurir, ki mora priteči in oditi,
kakor mu pač ukažejo, ker dejansko je moro pravzaprav poklical Francoze, potem je pa ugotovil, da so prenevarni, pa se povezal z drugim. Ne, to so obračuni, ki smo jih pri nas vajeni gledali po gostilni, ko so pijančki enkrat z enim, enkrat torej, z drugim. Ne. Nimo bilo nerodno jemati podkupnine, treba biti v Patsko nižino, tujih sil, kar je bilo za marsikaterega italijanskega patriota nekaj, kar je ne glede na kratkoročno osebno korist presegalo obzorja spremljivega. Imel se je tudi za osrednjo osebnost tedanje Evrope, si predstavljal, da se stara celina suče okoli Milanske vsi. A to je nekaj časa veljalo za umetnost, nikakor ne za politiko. Že v očeh sodobnikov je Ludvik po pravici obveljal za človeka, ki je zaradi osebnih oziroma rodbinskih računov iz Italije, v katero je pozval Karla VIII, naredil lovišče velikih sil. Pri Novavi je bilo let 1500 konec njegove politične poti. Francozi, ki jih je v času Ludvika XII. Pač že imel za sovražnike, so ga zajeli in vtaknili v ječo. Bonoma, ki je bil tedaj od milanske vladarje, pa so kot Milano, torej Maksimilijanovega človeka, izpustili. Toda habsburški diplomat, in to je zdaj zanimivo, se je tedaj marsikdaj vedel tako, kakor da bi bil njegov delodajalec Ludvik Marija Sforca. Postavil je tudi tajnik Maksimilijanove druge soprobe Bianke Marije, ki je bila nečakinja vrtoglavega milanskega vladarja, že prej pa je od ljudi poroki napisal Epitalami, ki je išel tudi v tisku, to je še pač inkunabula klasična. Tako je žarek iz renesančne Lombardije posvetljeval tudi Srednjo Evropo in vabil Habsburžane, da presežejo meje med svojimi deželami in prostorom južno od Alp. Vendar so se leta 1508 te načrti pač popolnoma sfižili. Na dlani je torej vprašanje, kaj je humanista Bonoma tako zelo navezovalo na Ludvika Marija Sforca in njegovo rodbino, čeprav je to zanj na Maksimilijanovem dvoru pomenilo kvečemu za stranite oziroma celo zavijanje na stranski tir. Biti tajnik torej soproge vladarjeve zlasti te ni bilo ravno nič kaj posebej perspektivnega, ker je bil zakon popolnoma neuspešen. Zaradi velike politične zmede v Patski nižini na Apeninskem polotoku na to, da bo zauzemanje za interese milanske vojvodske hiše kdaj prineslo kakšno otipljivo korist, ni bilo posebej realistično, mislim. Bonomo je kot prekaljen diplomat gotovo veliko vedel o aktualnih konstelacijah. V tistem času je tudi že bil v izvrstih odnosih z Maksimilijanovim najtesnejšim zaupnikom Matejem Langom, ki je prav tako kot on začel meteorski politični vzpon v Maksimilijanovi pisarni. Torej, Lang, njega so opisovali kot človeka, skozi čigar roke grejo vse stvari tega sveta, karijere končal kot kardinal. Tako je imel Bonomo veliko oporo ne le v vladarju, temveč tudi med njegovimi ključnimi zaupniki, tržaški patrici, ki je vedno pripadal pro-habsburški strani v rodnem mestu in v diplomatskih poslanstvih na Milanskem dvoru dejansko nadomestil Langa, ki je bil prvotno predviden za to nalogo. To pomeni, da je bila v začetku misija pri vojvodi Ludviku Mariji Sforci šteta za politično prioriteto. Razočaranje v popolnem polomu leta 1500 je moralo biti zato toliko večje. Odgovor na vprašanje o viru Bonomove nenavadne zainteresiranosti za Ludvika Marijo Sforca gre brzčas iskati v samem Milanskem dvoru. Ozračje intrig je nemara zadevala samo politiko, medtem ko je uprava vsaj na posameznih sektorjih do zaostritve zadnje krize režima delovala dobro. Milanski vojvoda se je celo v poslednjih letih svoje vlade zanašal na lastno priljubljenost pri podanikih, prav se je močno prizadeval za povečanje davčnih prilivov, kdaj tudi na samosilniški način. Na neki način pa se je Il Moro seveda tudi zavedal stvarnosti, torej nevarnosti. Uvidel je,
da pravzaprav bo lahko kadarkoli kdo vstopi za vrat in je uvedel tako rekoč javno audienco. Prosilci so ga morali nagovarjati prek pregrade, zato so morali biti zelo glasni in nadaleč slišni. Ne? Torej, če bi bil rektor, bi uvedel nekaj podobnega. Predvsem pa je bil Sforza podpornik učenjakov in umetnikov. Čeprav se je znameniti pravnik Giazone del Maino prav v njegovem vladarskem obdobju umaknil iz Pavijske univerze in prišel v Padovansko v Beneški republiki, je z Ilmorom ostal v dobrih odnosih. Torej, Milanski dvor je bil za ljudi te vrste očitno še vedno privlačen. Vojvoda Ludvik Marija je ustanovil akademijo ter zaposlil vsestranskega Leonarda na arhitekta Donata Bramanteja, ki je tudi slikal. Takšno Milano je prišel ponovno. Težko je reči, koga od učenjakov, umetnikov in dvorjanov je srečal. Ni verov. Weissflecker recimo nekje je napisal okrog 3000 strani o politiki in vladi, vladi Maksimiljana I. Pravzaprav teh poslanstev niti ne omenja. Mogoče še kdaj kaj odkrijemo. Brez dvoma pa se je seznanil s prenekaterim mojstrskim delom. Leonardo je bil še malo pred obiski Maksimilijanovega poslanca v ospredju načrtov vojvode Ludvika Marije in le stiska slednjega je mojstrovo onemogočila, da bi postavil svojega znamenitega velikega konja. Se je bil bron milanskemu vladarju trebniči za topove, kakor za spomenik. Zato ga je bila v Milano zadnja večerja in brščas tudi dama s hrmeninom, ki naj bi bila pravzaprav ljubica torej vladarjeva, ki sta v mednini mnogih skritih znamen in pomenov dejansko sta pravo semiološka rebusa ter odkritih namigov. Prav od omenjenih slik je morda morala biti prva od torej zadnja večera je morala biti zaradi eksperimentiranja z materialom, ki je takoj po izdelavi postal razlog njene slabe obstojnosti deležna precejšnje pozornosti, ne samo zaradi svojega ikonografskega in umetniškega pomena. Ne. Torej, o tem se je govorilo, ne, ker težave so bile pravzaprav takojšnje in da ponovno tega ne bi opazil, kot takšen človek, kakšen je bil, bi bilo pa kar težko verjetno. Zaradi odsotnosti vira za zgodovino pogledov ni mogoče reči, kako je Bonoma zaznamoval pogled na milanske umetnine, neposrednih pričevanj vtisih ni. Toda eno je gotovo, nenavadno intenzivno zavzemanje Maksimilijanovega diplomata za vojvodo Ludvika Marijo je pomenilo tudi poizkus obrambe Milana pred tujimi osvajalci. Ukorakanje Francozov v lombardijsko predstolnico je značilno pomenilo konec realnih upov za Leonardovega velikega konja. Zato je mogoče dvomiti, da bi zelo je mogoče dvomiti, torej, da bi se tegočutni Bonomo, ki je znal biti politično zelo ustrajen, to je pokazal pri Trstu, dejansko se v njegovem času, času njegovega škofovanja, neha pod probeneške stranke oziroma proitalijanske stranke v Trstu za torej, kakšnih 300 let. Nihče ne razmišlja o kakšni drugačni rešitvi, kot je ta Bonomo formula, naslonitev Trsta na avstrijsko hišo, vendar ob zagotovljeni avtonomiji. Torej, da bi občudoval Sforcovo vrtoglavo politiko. Zaj je bila preznačilna previdnost in izogibanje sporov. Zato je bil v začetku reformacije čvrsto na katoliški strani, saj je sodil, da Lutrova pobuda, ki so jo podpirali stanovi, krona pa je v svetem rimskem cesarstvu nasprotovala, nima možnosti za uspeh. Poznaje, ko je evangeličansko stališče pokazalo svojo trdoživost, je bil seveda za spremembe. Vsekakor pa se je predstavljal kot zajemajoče celoten krščanski svet, kar je bilo pred objavo prvih sklepov Tridentinskega koncila povsem
mogoče stališče še zlasti v prostoru med vzhodnimi Alpami in severnimi Adranom, kjer je bila velika nevarnost turške osvojitve, ki je Habsburžan Ferdinandu II. In njegovim neposrednim naslednikom narekovala za državno versko politiko. Glede na pozornost Petra Bonoma Domus, Struberga je v pismu Heinrichu Bullingerju z dne 13. marca 1557 značilno označeval ne samo za pobožnega moža, temveč tudi za poeta. Torej, dejansko prijatelja Mus ni predrzno sklepati, da je Milano napravil na senzabilnega tržaškega patricija in škofa velik vtis predvsem svojo kulturo. Verjetno seveda tudi Rim, kjer je bil ravno tako na diplomatskih misijah. Verjetno z glasbo, ki jo je habsburški diplomat z izpričanim znanjem slovenskega jezika tudi vneto gojil v času svojega nadpestirovanja pri svetem Justu. Torej, nekje v Morovem času so bili še zadnji sledovi te nizozemske šole v Milano. Gotovo je pa Bonomo imel tukaj v glasbi tudi velik vzor v Sladkonji, to se pravi svojim rojakov iz Ljubljana, ki je ustanovil dunajske pojoče dečke, ne, ki jim si dal grb tudi napraviti zlatega konja, Sladkonja, Zlatkon. Ne, torej takšna je bila neka izmišljena etimologija, ampak iz slovenščine izvedena. Torej, ne. In Trubar je seveda prišel Bonomu kot pevec, ne kot bodoči duhovnik. Med Leonardom in Bonomom pa je obstajala tudi neposredna tipološka usporednica v poetični sferi. Oba sta si dala opraviti z gledališčem. Italijanski umetnik je sodeloval pri pripravah scene za uprizoritev plautovskih in terencijevskih komedij, tržaški teolog pa je v začetku 16. stoletja sodeloval pri postavitvi Celtisove humanistične slavnosti igre Ludus Dinae na Habsburškem dvoru. Torej, sceno za eno uprizoritev v Italiji je pa Leonardo pripravil. Nema tega dela. Ne? Nemara so na Bonoma v Milano naredili vtis tudi slike na poeta. A v tem seveda od Trubarja, ki je naš najzanesljivejši pričevalec, ne moremo izvedeti nič, ker je Trubar pač močno pridigoval zoper bilde. In seveda sploh vse tisto, kar pomenijo svete podobe, ne glede na to, kako jih tolmačimo, ali recimo tako kot Bizantinci, ali seveda nekoliko drugače, kakor je na Zahodu. Ne? Kljub temu pa je Bonomo za zgodovino pomemben personalni povezovalec slovenskega 16. stoletja, seveda vse zadnje, ne? Primož Trubar se osebnostno pri njem oblikoval s vrhunsko humanistično renesančno kulturo. Mislim, da je torej bil torej prvi stik tukaj čisto takrat zelo težko prehodno mejo, kajti tukaj so bile torej vojne, ne na dve Habsburško-Beneški vojni, in tudi zelo dolgotrajni, ne, to se pravi od 1508-1521 je sklenjen mir, značilno takrat, ko je Bonomo najmočnejši, takrat, ko za Karla V. in Ferdinanda II. Dejansko vodi kot veliki kancler to, čemu pravimo takrat Casa Austria. Hvala lepa.